Janač, dobrodošli u London. Neki vajo padaj leoprav. Tu je noro. Zdaj sem kar malo emocionalna. Ja, furla. Tale vlog bo 2 dni v Londonu z mano in jutri tudi s Tašo. Danes sem v Londonu sama, začeli smo v Hyde Parku. Iskali bomo dobro hrano, iskali bomo oblačila iz druge roke. Tako da, ajde, cel dan je še pred nami. Tako sem prišla pred palačo, ko je ful ljudi tle, pa neka glasba je bila, tako da mogočila celo menjava straže, kdo bi vedel. Zdaj moj plan je bil narediti en krok, tako da bom šla še do Big Bena, pa pa čas, da nekaj prigriznemo, tako da gremo zdaj na sprehod tlele breki. Kar namreč vsi veste, da je to ful popularno. Neki vejo pa delajo prav zato, ker tu testu je tako crunchy in hkrati. Ima toliko kusa. Na zadnje sem v Sloveniji jedla tudi ful dobro fish and chips v Pop's Place-u v centru Ljubljane, ker je v bistvu čist primerljivo s tem. Mami je bedno, zato ker sem pozabila zjutraj vzeti posodice in lončke in vse tu, ker veste, da sem ful velik zagovornik tega, da vzemeš s sabo svoje posodice in potem ti oni nafilajo not, da ne uporabljamo teh plastičnih stvari. Ampak tudi meni se to zgodi, očitno. Jaz sem imela danes zjutraj ful veliko željo po decaf kavi in gremo zdaj lepo gledati, če lahko dobim kaj tazga, pa kaj sladka. Najprej sem mislila, da bom v kroku delala s to kavo in jo pač počas pila, ampak to je tako dobra kava, pa še decaf je, tako da smo mi jasno, kako je lahko tako dobra in tu mleko tako kremasto in vse. Zdaj sem se šla nazaj vse s tem, bom zdaj uživala v čist vsakem mičkenem požirku. Na sladičko sem šla pa v Crosstown Donuts, zato me je čist poinfluencala ena britanska influencerka. Naročila sem tazga z jagodno sredico, vaniljevo kremo, pa še glazuro, pa še ne vem čem. Se je bil dober, ampak neč tazga, zaradi česar bi doma jokala. Ful hvala tistmu, ki me je na Instagramu svetoval, da naj grem v tole galerijo oziroma trgovinico. Za vse, ki imate radi Harryja Potterja, ful priporočam. Gre za trgovinico 2 umetnikov, ki sta delala vse grafike, vse ilustracije, tiskovine, ni da ni za Harryja Potterja. Tukaj je nostalgično, tukaj lepo videti in noter se res zaveš, koliko je šlo dela v to, da je Harry Potter tak pravličen svet, kakršen je. Jaz sem kar nekako prijadljala v kitajsko četrt, čeprav je bil plan, da gremo jutri s Tašo in zihar bomo šle. Danes sem namreč prišla sem čist preveč sita, samo na crta hrano, omega, sploh nič mi ne paše. Tako da imam sem eno željo za danes, ker pa se v bistvu dobim z eno kolegico še iz srednje, na drugem koncu Londona. In zdaj imam sem eno željo in to je dobiti nekaj bubble tea. Tu tudi nisem pila že zelo dolgo časa, tako da dajmo probati tudi najdeti. Pa da vidimo. Tam sem gospod vprašala, sem reka, kjer je najboljši, ne? Videl, ko so imeli ful na menijo in reka, this is the famous one. In štekam, zakaj je famous one, zato ker je tako nežni okusi tega čaja in mleka in kaj je tu, karamele iz kokosovega, se tako res pomenim. In te tapijokine bunkice so tako lepo žvečljive. To je noro. Wow. Še posnajem, až ko se zgleda dobro, ta losos.
Drugač imam zdaj professional filmmaker od mene. Aha, ja, ja. Da vidimo. The real shit. The real shit. She likes it. Zoom out, zoom out as well. Zoom out, yes. No, pač eni ljudje, ne, najprej kremo daje gor, pa pol marmelado. Yeah. Eni pa najprej marmelado, pa pol kremo. Which person are you? Exactly. Pač jaz sem najprej krema, pa pol marmelado. Ti bi tudi ponaredila? Ja, absolutno. Ja. Yeah. No, embrace yourself. Evo, taste test. Taste test. Ja. Yes. Ja, zdaj pa še ti probi. Ajde. Dragi moji, tule je moj prvi skon v lajfu. Oh, yeah. Ja, fulilo. Ko next level kruh z marmelado pa futrom. Ko. En, ena stopnička više. Hi. Following a shadow down to the graveyard. Gonna say a prayer, gonna pay my dues. I've been running wild ever since I left Virginia. S Tašo smo v Camden Townu. Bili smo se malo usedle. Zdaj pa ne vem, kaj bomo. Šle se bomo še malo sprehoditi. Ena dobra pizza je tle, tako da bomo šli najmer še tu pol probati. Kar zdaj? Ura je že... Pa ja, fakt. Ok, sej veste, da v Angliji dobiš v bistvu karkoli iz celega sveta. Nisem vam pričakovala, da bomo najte mehiško trgovinco za stvarmi. In tam so imeli tele tamarindo slaščičke, notile tamarind in okrog je čili. In jaz sem tu v Mehiki skus jedla in zdaj sem kar malo emocionalna, ker je ponovno. In sem ful pogrečala. Kar nekaj mi vas je pisalo, da naj grem v La Pureza. Ta pizzerija je bila nekaj časa nazaj ocenjena za najboljšo vegansko restauracijo, ne vem, v Londonu, mislim, da v Londonu. In večino imajo pice, me smo naročili tudi lasanjo in druge stvari. Res so polovljajo vkusi, tako da tu je nekaj, ki bi vam kul bilo očilo, če boste še v London. Na eni pici je ku neka, kako se tem reči, enduja. Enduja. Ku neka ta suha salama, torej vse je vegansko, suha salama z kus blendera. In ta druga je s tartufi. Ful fino, res. So excited about this. In s tem se moj obisk Anglije zaključuje, jutri letim domov in odhajam z ful lepimi spomini. Če si me vmes spremljal na Instagramu ali TikToku, si lahko videl, da nisem bila samo v Londonu, ampak tudi v drugih manjših krajih okrog Londona. Če se ti všeč moja vsebina, se kar naroči na moj kanal, lajkaj ta video, če ti je bil všeč in se vidimo v naslednjem vlogu, ki bo že v domači zidanci na Dolenjskem. Se vidimo, čau!